Lep pozdrav pri jutranji jogi s Katjo. Danes bomo naredili eno tako prijetno, sproščeno, lahkotno jutranje raztegovanje, da boste prebudili celotno telo. Za začetek sklenemo roke v anđali mudro, začutimo svoje dlani, zapremo oči, naredimo nasmešek na obraz in naredimo 5 počasnih vdihov skozi nos. In 5 počasnih izdihov skozi nos. Trebuh se pri vsakem vdihu počasi dviga in trebuh se pri vsakem izdihu počasi spušča. Prijeten nasmešek in kar takoj lažje občutite, da se začnejo v našem telesu prebujati endorfini, hormoni sreče, ko imamo nasmešek na obrazu. Še zadnji vdih in izdih. Počasi odpremo oči. Za začetek bomo naredili še eno vinjaso, ki je povezana z radostjo, tako kot naša začetna vaja. Prepletemo prste pred seboj, vinjaso radosti bomo naredili. Vdihnemo v tem položaju, pa z izdihom dlani potisnemo stran od sebe, ramena po ušesom. Z vdihom grejo roki gor, z izdihom grejo zadaj, prepletemo prste, ramena nazaj, lopatice skupaj, vdihnemo, dvignemo roki gor in izdih anđali mudra. Ponovimo to še dvakrat. Vdihnemo, izdihnemo. Vdihnemo, pogled lagrito gor. Izdiham zadaj, vdih, dvignemo roke gor in anđali mudra. Pa še zadnjič, vdih, izdih. Vdih, izdih. Pa fejst, vdihnemo, iztegnemo, dvignemo in zaključimo z anđali mudro. Sedaj idemo dol, za bok. Seveda s pomočjo rok. Levo roko damo pod glavo in najprej prebudimo desno ramo, tako da začnemo z enim takim nežnim kroženjem. In delali bomo vse po 5 krogov. Torej rišemo sedaj 5 krogov v eno smer, roka je prijetno iztegnjena. Opazujemo, da si ne povzročamo bolečin, napetosti so lahko, če so bolečine, recimo lahko poskusimo tudi z manjšimi krogi, oziroma če nam to ni prijetno, lahko damo roko tudi na ramo in potem krožimo. In gremo sedaj v drugo smer. Krožimo z roko v drugo smer. Poniščemo velike kroge in ves čas dihamo. Če vam ni prijetno za glavo, lahko imate mogoče glavo tudi privzdignjeno. Pozujte, kaj vam paše in potem delajte to na tak način. Naslednja vaja je desni kolk. Dvignemo pokrčeno nogo, roka je sedaj lahko spredaj, da si damo dodatno oporo in začnemo risati s koleni kroge. Ves čas dihamo, opazujemo gibanje svoje noge, pa še zadnji krog narišemo v to smer in potem zamenjamo. Dihamo in krožimo. In krožimo. Seveda lahko tudi vse delamo počasnej, če počasnej dihamo, tudi počasnej krožimo. Odlično. Tako, se dvignemo gor in gremo ponoviti na drugi strani. Isto kot prej, sedaj desna roka pod glavo in začnemo risati kroge z levo roko. Iztegnjeno oziroma spokrčeno na rami. Dolga roka, občutimo prebujanje rame, lopatice, zgornjega dela hrbta in ne pozabimo na dihanje, še nekaj lahko vedno dodamo, druga smer, nasmešek na obrazu. Če delamo vadbo z nasmeškom na obrazu, so vaje veliko boljše, veliko bolj učinkovite in seveda tudi veliko bolje se pri tem počutimo. Takole. Spustimo zdaj levo roko dol in gremo vajo ponoviti z levim kolenom. Rišemo velike kroge,
ampak če so kakšne napetosti v kolku, lahko te kroge tudi zmanjšamo, pa rišemo manjše kroge. In seveda vse ponovimo petkrat. Tako narišemo še zadnji krog in potem obrnemo smer, pa rišemo v drugo stran. Dihamo in držimo nasmešek na obrazu. Odlično, tako zaključimo, se z vdihom dvignemo gor, tako da bomo spet spremenili smer in se ponovno s pomočjo rok spustimo navzdol. Sedaj iztegnemo roke na vsako stran, rami grejo stran od ušes, dlani odpremo navzgor, tako da se rame in lopatice prijetno namestijo v tla. Damo stopala skupaj, kolena skupaj, nogi sta pokrčeni, vdihnemo. Na sredini pa z izdihom spustimo obe nogi v eno stran, glavo v drugo stran. Se z vdihom oboje dvigne gor in z naslednjim izdihom kolena v eno stran, glava v drugo stran. Vdih, gremo gor, izdih se spustimo dol. Čutimo eno tako prijetno raztezanje jutranje kot mačka, ki se prebuja in dovoli, da v njeno telo pride čim več energije. Tako še zadnjič ponovimo. Pa bomo sedaj dodali še en element. Ko se spustimo navzdol, naj gre zgornja noga čim bliže k roki, glava pa seveda na drugo stran. Vdih se vrnemo na sredino, izdih, druga stran, zgornja noga se približa roki. Vdih ponovno sredina, izdih na drugo stran. Ne pozabite na nasmešek, ne pozabite na dihanje in si tole vajo naredite čim bolj prijetno. Pa še zadnjič ponovimo. Se ustavimo na sredini, damo stopala skupaj in spustimo navzdol, spustimo kolena čim niže, udobno namestimo medenico, ledveni predel in potem spustimo roki v položaj kaktusa, torej pokrčeni roki. Dlani obrnemo navzgor, kot da se predamo in seveda dihamo. Naredimo pet počasnih vdihov in pet počasnih izdihov. Počasi odpremo oči, iztegnemo nogi gor, iztegnemo roki gor in prebudimo še zapestja in gležnje. Prijetno vrtimo in dihamo. Rišemo velike kroge. Če se čuti kako škripanje, nič narobe, zaradi tega delamo te vaje, da se naši sklepi čim bolj naolijo. In čim bolj uživamo pri vsem skupaj. Tako še zadnjič obrnemo. Sedaj počasi dvignemo kolena k sebi. Prepletemo prste pred seboj, se nežno zagugamo v levo desno. Ampak toliko, da obvladujemo to gibanje, da se ne prevrnemo na eno in na drugo stran. Tako pa sedaj primemo za vsako dlanjo svoje koleno in začnemo z medenico in s koleni risati kroge. Ponovno narišemo pet krogov. In ponovimo še na drugi strani. Stavimo
Vdihnemo, pa z izdihom približamo kolena glava skupaj. Vdih se spustimo dol. Izdih skupaj. Vdih dol. Pa še zadnjič. In gremo počasi na bok. Se dvignemo v položaj na vse štiri. Aha, zgubili smo uhajanje. Gremo v položaj na vse štiri. In ponovno nadaljujemo z risanjem kroge z medenico. Torej, narišemo take prijetne, lepe kroge. Na drugi strani prijetne, velike kroge. In še zadnjič ponovimo tole gibanje. Tako, pa se bomo spustili v položaj otroka. In iz položaja otroka z vdihom dvignjena kobra nežno. Zdaj šele prebujemo svoje telo. Izdih, položaj otroka. Vdih, dvignjena kobra. Pogled usmerjen naprej. Malo krčimo komolce, da se spustimo lahko malo bolj navzdol in fokus je na odpiranju prsnega predela. Izdih, gremo dol. Vdih, se dvignemo. Tu smo vedno pazljivi na svoj dah, torej ne pretiravamo z iztegovanjem, če nam ne paše. Izdih, pa še zadnjič ponovimo. Vdih, dvignjena kobra, komolce nazaj. Izdih, položaj otroka. Zaustavimo tukaj za 5 vdihov in 5 izdihov. Sedimo gor in bomo malo obrnili smer, tako da grejo roki zadaj, stopala so v širini kolkov, kolena so v širini kolkov, da prebudimo še roki in prebudimo naš core center. Z vdihom dvignemo medenico gor, gledamo, da kolena ne grejo čez stopala, izdih počasi spustimo dol, ponovimo še štirikrat. Vdih se dvignemo, izdih spustimo. To je spet en položaj, kjer ne pretiravamo z glavo nazaj, tako samo prijetno iztegnemo in se spustimo dol. Še dvakrat ponovimo. In še enkrat ponovimo. Močne roke, močen trup. Se spustimo dol in se ustavimo na sredini. Opazujemo svoje dihanje. Opazujemo svojo energijo v telesu. In se počasi sedaj iz sukasane ponovno spustimo na levi bok, naslonimo dol in desno nogo iztegnemo dol. Ostanemo tukaj. 5 vdihov, 5 izdihov. Ne pozabimo na smešek. Živamo. To delamo zato, da se počutimo fajn. Spustimo dol, s pomočjo roke se dvignemo in gremo na drugo stran. Pa iztegnemo drugo nogo. Ponovno dihamo. Se spustimo dol in sedaj desna noga ostane spodaj, peta je pri kolku, leva noga pa gre čez in iz tega položaja bomo zdaj naredili zasuk. Z levo roko objamemo levo nogo, desna roka gre nazaj, pogledamo čez desno ramo, tako prijeten,
za suk, hrbtenica naj bo popolnoma zravnana in tu res opazujemo, da se naše telo čim bolj udobno počuti, zravnano, da je vrat podaljšan in da so medenica in glava v isti liniji. Tako, bomo obrnili položaj, zdaj gre leva noga spodaj, en pah desnemu kolku in desna noga se dvigne, z desno roko gremo okrog, objamemo, leva roka gre nazaj, se opremo na roko, če roka prekratka, uporabite blok in spet tukaj ostanemo, pet vdihov, pet izdihov. Se vrnemo na sredino, naredimo metuljčka, da se še dodatno v nas sproži ena taka lahkotnost, sproščenost, igrivost in to so ene take kvalitete, ki nam odraslim na splošno zelo manjkajo v življenju. Zapremo oči, nasmešek na obrazu in že smo metuljček, ki letimo čez cvetoč travnik. Bomo sedaj pozdravili še sonce. Se dvignemo v stoječ položaj. Stopala so nekje skupaj, maksimalno v širini kolkov. Ob straneh z vdihom dvignemo obe roke gor. Z izdihom se spustimo v predklon. Desna noga gre z vdihom nazaj, medenico spustimo dol. Izdih, leva noga gre nazaj, naredimo strešico. Vdih, deska. Izdih, chaturanga dandasana, komolci grejo nazaj. Roki malo pomaknemo v stran od glave, pa se z vdihom dvignemo dvignjeno kobro. Izdih, gremo nazaj v strešico. Gremo ponovno z levo nogo naprej. Stegnen položaj, izdih, desna noga, naprej smo v predklonu, pa rako pokrčimo noge z vdihom, se dvignemo gor in nadalje mudra. Naredimo še na drugi strani, z vdihom roki gor, izdih, predklon, vdih gre leva noga nazaj, dolg korak, tu sam gledamo, da koleno ne gre čez gležen, izdih, gremo v strešico, vdih deska, izdih chaturanga dandasana, vdih dvignjena kobra, izdih strešica, gremo z desno nogo naprej, naredimo velik vdih, leva noga naprej, izdih, se spustimo v predklon, lahko pokrčimo noge, se z vdihom ob straneh dvignemo gor in zaključimo. Sanjali mudro. Občutimo sedaj svoje dihanje. Občutimo bitje svojega srca. In se sedaj počasi spustimo dol. Tukaj se usedemo Vajrasano. Če nam ta položaj ni udoben, seveda, da izberete drug sedeč položaj. In za konec naše vadbe bomo naredili še zmagovalni dih, ujjayi dih, da občutimo svojo moč, da občutimo, da zmoremo in da občutimo, da se vsa ta pozitivna energija še bolj sprehodi po našem telesu in napolni prav vsako celico. Torej, zdaj bomo naredili 10 ujjayi vdihov in izdihov. Sklenemo roki v Anjali Mudro. To dihanje se sliši v grlo. In predstavljajte se, da čisto na tiho vdihujete so in izdihujete ham. Torej, ne dajete zvoka od sebe, ampak samo dihate so, ham in na tak način se bo ta zvok tudi slišal. Torej, Anjali Mudra,
in 10 vdihov, vdihov in izdihov. Trebuh se priobih podviga, trebuh se spusti. Vdihujemo in izdihujemo skozi nos, hrbtenica je zravnana. Pa začnimo. Se počasi vrnemo na svoje običajno dihanje. Naredimo še tri vdihe in tri izdihe. Se zahvalimo za čudovit dan, ki ga bomo doživeli. Se zahvalimo za vse pozitivne in lepe stvari, ki bo danes prišla v naše življenje. Potem počasi odpremo